Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v današnji oddaji, kjer gostimo člana zasedbe Perpetuum Jazzile Katarino in Jožeta. Katarina, Jože, lepo pozdravljena pri nas v Pivki, našemu studiju. Hvala, ker sta si vzela čas in nas obiskala tukaj danes pri nas. Hvala za povabilo. Ja. Perpetuum Jazzile, eno najbolj znanih imen zborovske glasbe pri nas, absolutno, pa tudi širše v Evropi, v svetu. Zelo smo veseli, da vas gostimo danes tukaj. In pravzaprav je razlog, kar nekaj razlogov je, no, da ste tukaj. Morda začnemo na koncu, pa se potem malo vrnemo proti začetkom delovanja vašega. Bliža se vaša 40-letnica, velik koncert v Cankarjevem domu. Ste že kaj vznemirjeni, se kaj pripravljate na to dogodek? Ja, kar akcija. Ja, kar akcija, ne? Ja, seveda. No in pred kratkim je bil pa tudi izdan videospot s francoskim imenom in v francoščini. Prvi vaš komad, prva pesem, ki ste jo posneli v francoščini. Dajte mi malo tega, kaj povedati. Naslov pesme je Drni danc. Dejansko govori o neki priseljenki, ki je prišla v Francijo in kako se je spopadala z vsem temu. V spotu je v glavni vlogi je Maja Martina Merlak in naša Maja Ciglar. Režiral je Perica Raj. Pri tem projektu so pa predvsem pomagali vodje projekta, ki je bil Tomaš Cr, Nastja Vodenik in Ana Mrčun. Zanima me ena stvar. Kako človek, ki ni Francoz, zapoje tako super v francoščini? Namreč, bereš razne odzive, ki so fantastični, zelo lepi, veliko pohval ste dobili in že pod spotom na YouTube-u marsikdo pove, da ne bi prepoznal nekoga, ki ni Francoz. A sicer tudi govori francosko, predvidevam, ali je to bilo tuk naučena, da je to uspela shendlati? Ne, ne, Maja je, mislim, prevajalka prav v francoščini, tako da ona je obvladena in tudi nam pomagala pri izgovorjavi pesmi. Pri pesmi, ja, to je zelo lepo posneta. Ne? No, pa spot je pa tudi zelo zanimiv. Ne? Kot praviš, ga je posnel Perica Raj, ki je pač že marsikaj tega dal skozi. In tako, koliko časa so bile priprave na ta spot, kje ste snemali? Snemali smo na gradu Štatenberg. En del je bil posnet sicer tudi v Ljubljani, se pravi tist končen ples, ker dejansko drni dan spomin zadnji ples. In to smo pokazali tudi v spotu. Same priprave, težko rečem, koliko časa so trajale, ampak smo imeli v bistvu vaje za koreografijo. Ja, ne, par vaje je bilo, ja. Tako, tako. Pol pa v bistvu, kar se je izvedel, se je pa na samem gradu, oziroma na sami lokaciji. Sama snemala lokacija tako. In tako, ne? Tum, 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 tum. S'acharner, tu recommences. J'en suis qu'un être sans importance. Sans lui, je suis un peu barreau. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir que tout recommence. Sous-titrage Société Radio-Canada.
No, priprave za spot so ena stvar, priprave za pesem ali pa za nastop pa nekaj popolnoma druga. Če se morda vaju dveh malce dotaknem, kakšna je vajna vloga v zboru? Kaj prevzemata nase? Kot pevca? Tako. Jaz pojem prvi alt, tako da to so take bolj umestne linije, niže linije. On ima pa mečkem večjo vlogo. Predvidevam, da nima visokih linij, ne? Kaj pa po glasu, ne? Ja. Ne, jaz sem nov podmladek basa. Zdaj z njimi delam že 2 let. Tako da skupaj z beatboxerjem so v bistvu tista ritem sekcija, no, ki... Ki da podlago pevcem za pet. Ne? Zanima me, kako pravzaprav poješ bas? Pet bas je zelo delikatna zadeva. Mikrofon sem dejansko čist pri ustancah, ker so te nizke frekvence, ne, in da se to vse lepo porazdeli po dvorani. Treba je tudi zelo nežno pet, ker drugače se zvok zelo vali. Je pa je to zelo odvisno tudi od tonske ekipe, kako to prilagodijo pa je. In tudi od dvorane, kakšen odziv je in tako. A imaš recimo težavo, tako kot pevci, kadar si prehlajen, pa imaš slab glas, pa to, je to vera? Ali je pri basu morče malo bolj fajn, kot da bi bil malo distoržen? Je, v bistvu zna biti prednost, dokler ne dosežeš tiste meje, ko si pa čist brez glasu. Ja. Pri puncah je doma teži, mislim, je malo drugač, ni fajn si tega prvoščati. Ja. No pa, recimo, skrb za glas. To je ena osnovnih stvari, to je vaš inštrument. To je, bi rekel, zdaj bobnar je lahko malo prehlajen, pa bo še zmeri mlato klasičen, ne vaš. Ampak kako skrbite za to, da ste, bi rekel, pri dobrem glasu? Kaj je najpomembnejše pri skrbi za tako stvar? Po mojem tudi odvisno od posameznika, no? Ampak jaz zase vem počitek. Pa... To pomeni biti tiho ali počitek, splošno tudi, počitek? Ne, tudi spanje, recimo. Jaz, ampak to je... Razumem. Osebno. En lahko dol časa poje, pa pet koncertov, pa ne bo toliko glasovno zmatran. Mene pa recimo tudi na avtobusu, če se pogovarjamo, lahko zelo hiter. Ampak to vsak sebe pozna, a ne? Tako da pa tudi, ja, vaje, če nimamo koncertov 14 dni, se pozna. Kada ne pev v en let. Ja, popevanje itak pred vsakom koncertom, pa teh... vokalne vaje. Tehnika, petja in vse te stvari. Ne? No, zvenite že cel čas, odkar pač jaz vem za vas, kot najbolj visoko profesionalen ansambl, zbor ali karkoli, nekdo, ki bi 8 ur bil plačen za to, da je v službi, da samo to počne, pa niste profesionalci, niste v službi. Je težko usklajevati recimo zasebno življenje, vaje, koliko vaj imate tedensko? Na tedno imamo 2 vaj, se pravi ponedeljek in sreda od 8 do 10 zvečer. Smo pa tudi vsi, oziroma po večini smo nek zaposleni še, imamo tudi študente. Tako da usklajevanje zna biti problem sploh za ljudi z družino. So te vaje, recimo, vedno imate nekje, kako v sredini Slovenije, ste v Ljubljani? Ljubljana. Prihajate pa iz... Od posod. Najrazličnejših. Po mojem nas je Ljubljančanov še najmanj. In verjetno ste Ljubljančani te zadnji navaj, ne? Ja. Zabudimo, ja, so patih prideš. Ja, tisti, kjer je doma, je najhujša, ja, nimaš kaj. Pa recimo koncertov, koliko se vam nabere tega čez leto? Zelo odvisno od sezone. Tako je. Čisto resnic povedan. Odvisno je, zdaj imamo privat koncerte, imamo javne koncerte, imamo turneje, zdaj gremo v Italijo, začetka aprila gremo za 3 dni, bili smo na balkanski turneji. In se mi v bistvu zdi, da imamo leto skrb bolj zunanje koncerte. Ja, res je. Tudi zdaj prihaja tale Cankarjev dom. V bistvu 28. oktobra je že razprodan, zdaj ta drug koncert, 29. oktober, mislim, da je samo še 200 kart, tako da... Upam, da še naša pivče ni zvejo za kakšno karto, zdaj po oddaji, pa da bo... Je kar kupet, ne? Ja, dejansko. Včasih gostimo tukaj pač različne bende za sedbe, ponavadi manjše, seveda, tako velike, kot ste vi. Še nismo imeli, čeprav sta sam 2 v studiju, ampak ne glede na to sta predstavnika. In jih vprašam tako, kako imate razdeljene kaj vloge v bendu, ker se ostalih stvari tudi tiče. Ne vem, pa en skrbi za Facebook, eden skrbi, da se pokliče za kakšen koncert, da se kje nastopa, eden skrbi, da se gre kaj posneti.
Je to prva studija tako, ali imate vi kakšne organe, ki vas poskrbijo, predvidevam, tudi za take stvari? Tudi je. V bistvu imamo zunanjega menedžerja in booking agentko, pa smo pa razdeljeni seveda na pevce. Nad nami so upravni odbor in umetniško vodstvo. Upravni odbor mislim, da bo celo predsednica oziroma ima neko glavno vlogo, glavno besedo pri tem. Tudi za disciplino skrbijo. Imamo disciplino komisijo, tako. Pa imamo PR. To so prav različni... Različni organi, organi, dva organa, ampak pol imamo pa to, ker po mojem že skoraj vsak neko vlogo. In vse med sabo, mislim, vse najdemo v sklopu pevcev, razen pač zdaj po menedžerja. Pa. Ja, pač ja. Je zunanja služba, če lahko tako rečemo. Ne? Pa je recimo težko med njimi najdeti neko simbiozo, ne vem, včasih ne vem, se ti zdi, da pet ljudi težko najde skupni dan ali pa vajo ali pa krkoli. Kako se 40-50 ljudi, kakor vas pač je, zorganizira, da ima prav tisto s konkretno soboto čas, da se gre posneti? Je tle usklajevanje ali je pač preprosto treba reči, tisti dan je za to namenjen in to je to? Jaz bi rekel, da je to rata način življenja in v bistvu mi dobimo datume koncertov toliko za naprej, ok, so tudi kakšne tiste last minute variante, a imamo čas, pa se preštejemo ekipa, ali smo, ali nismo, da se potrdi koncert, ali ne, ampak toliko naprej vemo, da v bistvu pogledaš, aha, si rezerviraš, če nimaš časa, pač javiš takoj, in potem se vidi, ali se gre, ali se potrdi koncerte, ali ne, no. Ali ne, ne. Ampak večinoma toliko naprej vemo, da je to možno, ne, vse. Verjetno se tudi razno razne odhodi, prihodi, fluktuacija ansambla spreminja, ker ljudje ima čas, pa nima čas, pa grejo kaj drugega početi. Treba je dobiti nove pevce, dobiste jih na audicijah. Res je. Jože, ti si mlajši tukaj. Kako je bilo, se spomneš, kako si prišel do njih? Kako si bil izbran, se spomneš teh trenutkov? V bistvu audicija je kar zahteven proces, tudi dolgo trajanje, ker vse neko komisijo imamo, ki nas pa ocenjuje in glede na naše petje, glede na koreografijo in znanje vsega skupaj to pa ocenjuje in določa, če smo primerni ali ne za to. Se pravi, kako je bilo pa s tem? Ti si bil sprejet kot pevc ali kot basist? Si moral že to, kar zdaj izvajaš, že takrat na audiciji izvajati? Jaz sem bil sprejet kot basist, se dejansko prijavimo po sekcijah, se pravi, po glasovih se prijavimo, dobimo svoje linije, ki se jih moramo naučiti, se pravi, pesmi in pa je prek tega. Tako. Prek tega to izvajaš, ne? Pastirče mlado i milo, kaj si se tako skužilo? Pastirče čara mi milo, kaj si se Which means
več mi je srce klonilo. Ja uzmem tu vas i svoju Katarina, to je bilo že kar nekaj let nazaj, ne? Ko si ti prišla. 20 let nazaj sem se, jaz, ampak moja, mislim, da je bila moja audicija zadnja, na kateri nisi rabil za 5 solo pesmi. Uh-huh. Tako da, če bi zdaj, ne vem, če bi bila tako bogumna, da bi šla not čez vse to, res ne. Ja, ampak si pa že utečena in se ve, da to je normalno. Sem že zdresirana. Ja, ja. Imate recimo pri teh mednarodnih izkušnjah in koncertih tudi kakšen stik z ostalimi podobnimi zasedbami, ste že kdaj bili tako na kakšnemu festivalu, če temu tako rečem, so to bolj samostojne zadeve, ki jih sami izvedete, no? Jaz bi rekla, večinoma samostojne, mm-hmm. so bile, zdaj se ne spomnim, tudi če smo kakšne sodelovanja imeli, če so bili pa kakšni festivali, se pa velikrat, pa se spoh ne vidiš. A pa se ne vidiš, ne? Se križajo za druge med sabo. No? Po Sloveniji recimo je tega več v obliki nekih samostojnih koncertov, tako kot ste imeli recimo jutri, ampak žal bojo naše gledalke in gledalci ta jutri imeli že za nazaj, za preteklost. Jutri v Kopru namreč vaš koncert. Imate pa tudi dogodke, kjer povabite goste, pa vam pridejo zdraven, pa tako. Recimo, tudi se to zgodi, ne? Vaje za te stvari me zanimajo. Se bi rekel, je treba kar nekaj priprav za to imeti in imate za take večje stvari dodatne, bi rekel, priprave, dodatne dogodke, Ja, ponovat imamo pol intenzivne vaje ali pa produkcijske vaje. Drugače imamo vajo dvakrat na teden, ponedeljke sreda. Ja, pa se oba, bom rekel, privat ukvarjata s čim podobnem, ali sta čisto v drugih branžah. Bom rekel, je treba uporabljati pri vašem delu glas v službi ali je dovolj računalnik in tipkovnica? Tako bom, jaz bom rekla, da v bistvu veliko pevcev je delal v šolstvu, tako da so glasovno zelo aktivni. Zelo aktivni, ja, ne? Ja, in včasih je pol to, pridejo z materni tudi na vaje in se pozna to, ali nisi, kaj delaš poleg... Poleg tega, kar imaš sicer, ne? Ja. Za glas, recimo, je zelo pomembno, da človek ne pretirava, da ne kriči pri šolstvu, ne vem.
Ja, po drugi strani pa imaš toliko mogoče vaj, vokalnih tehnik, uh-huh. da tudi to tam lahko uporabiš, uh-huh. da govoriš na drugačen način. Na drugačen način, ne? Precej vaših pesmi in je zelo znanih predelav, znanih pesmi uspešnic. Zdaj recimo ta zadnja malo manj, tako komercialno znana, predvsem Slovencem v francoščini in tako naprej, pa ima kljub temu prekrasne odzive. Pa me zanimajo tiste, ki malo bolj splošno ljudje poznamo. Kdo se odloči za nekaj takega? Ne vem, bomo šli v neko abo, bomo šli v tega. Imate tukaj več izbira ali je to prav nekdo, ki bi skrbel za to? Zato je odgovorno umetniško vodstvo. Uh-huh. Še posebej Andraž Slaken in seveda Kristjan Virtič, ki piše ta repertoarje. Uh-huh. Pomaga tudi samo Volk. Uh-huh. In na podlagi tega se v bistvu, oziroma na podlagi tega, kar je trenutno moderno ali pa zimzelene pesmi, zimzelene skupine. Včasih zbiramo tudi pevci, odvisno zakaj gre, pa če gremo na italijansko turnejo, aha, kjer komad bi popel, pa bomo tega naredili, pa imamo lahko cel komad, lahko imamo tudi ta radio tuning, ki so krajši uh-huh. delčki, uh-huh. pa... Se pravi, lahko prijate s predlogom tudi sami vi zdraven. Ja. Pa... Kako nastaja? Pravzaprav, to mi je zelo zanimivo pri vas. Proces nečesa, kar se nekdo zmisli, pa predlaga, pa je sprejeto, pa do tega končnega izdelka, kar mi slišimo. Treba je zvežbati. Dobite vi sam, ne vem, link na ta pesem, pa si ga probate doma. Najbrž je treba vas glasovno postaviti. Kako gre ta zadeva, procedura, rojstvo vaše predelave, pravzaprav, no? Načeloma, ja, dobimo link z MP3 posnetki, dobimo note, uh-huh. Ne bi si jih doma pogledali, na vajo pridemo, načeloma že znamo. Ko se izbere komad, yeah. Si ne vem, kako so oni med sabo zmenijo, kdo bo napisal, yeah, yeah. V bistvu, in potem, ko se določil napiše in potem dobimo in potem, odvisno za kaj gre, lahko dobimo midi, lahko se naučimo sam na vajih, čisto uh-huh. odvisno, včasih je treba tako na hiter, da je pol niti ne pridemo do midijev, ne, ampak uh-huh. kakšne za Makedonijo, vem, da smo delali tako, v 14. dih smo se naučili luno, Jovano. Ja. Pa je bilo, zato ker smo bili vsi tok za, da se vse seda, a ne, včasih ja. Traja pa... Ja, pa se ne vsede, ne? Tako, ja, pa rabi ja. Del časa, no. Ja, del časa ja. Rabi za tako zadevo, ne, seveda. Pri teh pesmih, ki so recimo z makedonskega področja, z italijanskega področja, z nemškega področja, se mora čutiti tudi nek, ne vem, ne samo izgovorjava, ne samo, ampak tudi melos, tudi nek občutek tega. Veliko potujete. Se vam ti vtisi iz različnih držav, iz različnih kultur prenesejo verjetno tudi malo v vašo dušo, v vaše srca, da nekaj tudi z tega odnesete? Ali je to bolj recimo in and out, preletiš v hotel, prespiš, odpoješ in greš. Maste tam čas uživati, ne vem, navade, kulturo, kraje? Kolikor kdaj, pa kolikor kje. Uh-huh. Včasih si kraji zapomneš sam po dvorani, uh-huh. ker res ni čas. Včasih imamo pa cel dopoldan, odvisno ne, če prespimo, ko imaš cel dopoldan čas, recimo pa si ogledaš mesto, videti, kulturo, uh-huh. hrano, včasih tudi... tele gostitelji povabijo, pa vem, da v Črni gori smo zelo začutili kulturo. Pa ma, mogoče te balkanske turneje so bile tudi take drugačno. Pristne domače. Ja, ja. In tako kar in tudi mislim, da pol mi ratamo kar še bolj pristni. Ja. No, se zato, ja. Ne, zato sem to omenil in vprašal. Ne. Sam je veliko bolj v tujini, Tako, vsi so zelo tako, da se počutiš dobrodošle, mm-hmm. a ne? Mm-hmm. Tako, kot se mi zdi, da mogoče tako toliko malo manj tega dobimo. Ja, so feedbacka, ne? Jaz so ja. Že navajeni, a ne? Mm-hmm. To me pa, kada smo, ne vem, Rolling Stonesi. Ja, res je drugače, pa se ti tako smešen zadev včasih. Definitivno. Ja, ampak je fajn občutek.
There's not a soul out there. No one to hear my prayer. Show again, my, just how much I've missed you. Jože, ti si manj časa tukaj, boš, bi rekel, manj teh izkušenj imaš za sabo, kakor pa Katarina, ampak
Kako se recimo postopoma, bend se je gradil s časom iz leti, ste bili, bi rekel, prva leta, no, še pred tabo, 20 let recimo si tukaj v ansamblu, je številčnost zasedbe z leti rasla, ali ste se, ne vem, na neki stopni približno ustalili, ostali približno na podobni številki, kako gre s tem? Kako je, če nekdo zmanjka, če zboli, če je to, se da to pokrit, skrit, ali je treba kar hitro se znajdeti, pa najdeti nadomestilo nekoga drugega? Zdaj mislim, da številka je 40 plus minus 10. Ja, ja. Tam okoli njiha. Zdaj, če kdo zboli, je spet odvisno od vloge. Če zboli kakšen solist, je treba pojeti tisto pesem ali zamenjati, ali spustiti. Ali zamenjati solista. Ali zamenjati solista. Če bi jaz manjkala, niti ni tak problem, ker nas je v ene osem v prvih altih, a ne, v sekciji. Smo kar redne, kakšna sekcija, pa to je odvisno od sezone. A ne? Ja. Pa kakšne se učijo, pa včasih na koncertu jih je, so po tri, včasih po osem, tako da razmere včasih malo niha. Ampak se da, no, mogoče bolj tako pri basih. No, to sem mislil, kaj pa če zboli basist, pa bobnar? Če beatbox razboli. Ja. Ma, mislim, da imamo kakšen backup, no, tako. Da bi se dalo kakšno reč rešiti, ne? Ampak ni pa prijetno verjetno. Ne? Bi bilo najbrž zelo tako, bi improvizirali nekaj, ampak bi pa spelali, ja, kot ja, vedno. Itak, seveda, itak profesionalci, seveda, normalno. Vama ostaja v spominu kakšen poseben koncert, kakšen poseben dogodek, tako? Vredno ti imaš več izkušenj, kilometrine. Jaz bi postavila prej, ker ste vprašali gostovanja oziroma tako, recimo koncert s Tototom, Afrika, s Totom, ja. V bistvu smo mi in bili v Italiji, ene par nas je bilo in potem, ko so oni prišli, so imeli oni koncert, smo mi prišli v Afriko gor, zapet, ti se je bilo tako v Tivoliju. Fantazija, ne? Ja, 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 v bistvu tako, spoh, nerealno malo, tako si ne predstavljaš. No, si ta predelava, ki jo omenjaš prav to, to je bila tudi ena najbolj odmevnih in gledanih. Se ne vem, res nisem preveril klikov, všečkov in lajkov in vsega tega, ampak verjetno je bila ena izmed bolj ja. Ogledanih pesmi, ki ste jo imeli. Njem par milijonov, vse tudi številke ta prave, ne vem, ampak ja. Pa končno tudi naši javseniki, ne, ki so vam tudi ja. Izredno sedli in izredno odmevno naredili zadevo. Ne. Ja, brez Afrike koncerta, mislim, da prvi koncert le slovensko, ki smo bili v Stožicah, da ni bilo Afrike, je bilo čuden, da ga če na vsakmo koncertu. Na vsakmo koncertu, ja. Ne. Ja. Za jutri pripravljate kaj posebnega v Kopru, kakšno mediteransko zadevo ali je bolj v sklopu tega zdaj, ker imate v zadnjih koncertih. Se te sploh, nasplošno, predvsem menjuje, recimo, če greš pet nekam, razumem tujina, razumem italijansko področje in to, ampak recimo, ko zakrošte po Sloveniji, imate predvidevam podoben program v naših krajih, ne? Ja. Ja, program se sicer malo prilagaja, spet tako, kot ste rekli, odvisno od države, odvisno od pokrajine, so pa neke stalnice, kot so, na primer, Afrika, pa vse neki, to mislim, da bo zmeraj. Zdaj, ko gremo v Koper, bomo, mislim, da pojemo tudi dva italijanska, no. Oziroma in tako, če gremo... Naša italijansko skupnost, ne? Tako, če gremo na druge konce, če bi šli proti Mariboru, bi mogoče tudi že kaj avstrijskega. Mislim, čisto odvisno, no? Pa tudi spet odvisno od zasedbe. Ja. To se vse pač... Prilagaja temu, ne? Poprečno, koliko časa traja koncert? Uro pa pol do dve. Tako je program. Kaj pa, če se zgodi kakšna čist podeželska, rokerska varianta, šeno? Ja. Ma pridemo tudi nazaj. Je pa prijetno, ja, ne, prideti nazaj, ker so ljudje zanimivi. Ja. Čas smo v zadnji za odrom, pa čakamo tako. Čeprav imamo take zaključke, da je drugačka ponovat, ki si lažje prišel nazaj. Ja. Tako da, ampak ne bom povedala vsega. Ok. Je treba nekaj pustiti tudi za uživo. Se strinjam, absolutno. Te pogovori so tudi namenjeni temu, da vas odkrivamo, da vas poznamo, da vas ljudi povabimo poslušati. Ne? To je najlepša stvar. Ja, pa uživo je čist drugače. Absolutno.
Kdo vam pa recimo pripravlja stvari za naprej? No, verjetno umetniški svet, ja. Vodi ali kar, kar neki. Letos predvidevam, da bo ena glavnih stvari in poudarkov na 40-letnici, ki bo v Cankarjevem domu oktobra, tako dobro povedal. Plani za naprej pa verjetno tudi obstajajo. No? Tle, dejta mi kaj, dejta mi. Ja, sicer ne smemo preveč povedati. Ja, razumem. Smo pa v dogovoru zdaj tudi za azijske dele. Če bo vse posreč, seveda, če bo sama ekonomija dopuščala, če bo zdravstvena situacija po svetu v redu. Tako da držimo pesti za to. Za to, ne. No, omenjaš ekonomijo, morda kakšna taka zanimiva stvar iz tega področja. Danes se večino stvari dogaja tudi na YouTube, tudi na Facebooku. Verjetno tudi pri vas kdo, ki skrbi za te zadeve in za ta področja, da se tam pojavljate. Ja, zato je odgovoren Tomaš Cr, ki je v bistvu glaven. PR-oce. Tako. Objavljamo na Facebook, na TikTok, na Instagram, na YouTube. Načeloma smo že posod, tako da se nas posod najde. Se vas posod najde, lepo. Jaz vam za konc tega pogovora želim veliko, veliko uspehov še naprej. Lepša hvala. Zbor, ki traja 40 let, ne, traja vsaj še 140 let, ne. Tako, iskrena hvala, ker ste si vzeli čas, nas obiskala. Hvala lepa za povabilo. Povabimo tudi gledalce na prehodnje vaše koncerte in seveda v kakšnem prihodnji priložnosti ali kakšnem spotu, koncertu ali kakorkoli, vljudno vabljeni, da nas ponovno obiščete in lep pozdrav vsem vašim pevkam in pevcem v zboru. Hvala lepa. Hvala. Draga gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnič.